Lepo zdrav sem. Torej, tema, ki se je danes dotikamo, je zelo zanimiva, imamo pa nekaj manj kot eno uro časa. Pa mislim, da imamo zelo veliko zapovedati, pa mogoče bi tudi vi imeli, če bi prišli do besede, sem ne vem, če bo ostalo dovolj časa. Ne? Tiger, organizacija Tiger je fenomen. To je zgodovinski svetovni fenomen, pri katerem so se morali pač generacije svojega očeta odgovoriti na nekatera ključna vprašanja in se tudi odgovorila. To je prvo protifašistično oboroženo gibanje v Evropi, prvo, ki je imel, da rečemo, pogum in tudi filozofsko moč, da je se odločilo, čeprav je šlo za visoko omikanje ljudi za to. In zdaj upraznujemo obletnico, a ne, se je bilo 27. oktobra 1927, to skrivno srečanje danesom. Torej smo v času obletnic, letos imamo 500 let reformacije, imamo 100 let oktobrske revolucije in imamo tudi pač toliko let, 90 let Tigra. Jaz sem s to temo sicer povezan samo posredno, to temo sem spoznaval preko Vladimirja Bartola. Jaz mislim, da njegov znameniti in danes že svetovno vse dobro pozna nalom od zelo prižema tudi vprašanja te teme. Ravno to razkriva tudi njegov esej Alam od prebojeni zmaj. Po drugi strani se spoznalo preko Klementa Juga, filozofa, danes predvsem pozabljenega alpinista, ki je ravno tako zelo zanimiv lik. In pa, če gremo nazaj, tudi Srečko Kosovje, ki je zelo vplival na vse to. In zdaj pa tako, najbolj spodobno, da najprej predam besedo sinu avtorja, ki ga danes predstavljamo, torej Zorka Jelinčiča. To je ta knjiga, ki jo boste pa priredili, da je tudi kupil od kolegice iz Založništva Tržaškega tiska, ki je pretresljiva. Jaz se nisem uspel celoti preveč, ampak to, kar sem pravil, kako je mogoče, da so za 13 let zaprl nekoga, ki je bil pravzaprav povezovalni element za nekaj tako pomembnega in kako je mogoče, da smo v tej nemoči. Vse to je neka strašna krivica, ki se je zgodila. Zanimivo je, kot boste kasneje povedali sogovorniki, tudi odnos po eni strani pač politik in pa tudi cerkve do Tigra in obratno. Vemo, da je Tiger uspešno sodeloval s številnimi duhovniki na Primorskem. Vsa ta vprašanja se zdaj. Zdaj pa, Duško, jaz ti kar predajam besedo. Ja, pravzaprav si nisem pričakoval, da bi moral govor tako. Jaz bi rekel samo to. Ta knjiga, kot še piše obširno v vodu, ta knjiga, te spomeni so nastali po zaslugi zgodovinarke Milice Kacin-Dohinc, ki sedi tam v drugi vrsti, kateri se še enkrat zahvaljujem, ki je šla obiskala mojega tedaj že umirajočega očeta leta 61 in mu je rekla, prosim, napiši nekaj tvojih spominov, ker če ne bo vse šlo v nič. Zakaj je tako važno? Zakaj celo v zavihu te knjige piše, da je najpomembnejši primarni vir Tigra? Zato, ker Tiger dan danes zgodovinsko in neoporečno je imel nekaj voditeljev. Ti voditelji in od teh voditeljev, to se pravi Rejec, Zelen, Kravanja, Godnič in Jelinčič, to so že dognani, dokazani zgodovinski voditelji Tigra. Edini, ki je pisal spomine, je bil prav Zorko Jelinčič, prvič to. In drugič, hočeš noče, zaradi objektivnih ali subjektivnih razlogov, so njegove spomini po svoje najbolj zanimivi. Zakaj? Ker najprej on je bil celo avstro-ogrski vojak. Potem je bil tisto, kar so zgodovinarje imenovali voditelj dveh armad na Primorskem vodu in Prosvetno zvezo študentov. Potem je šel v ilegalo. Potem je bil prednostno, da dokončno aretirali več desetkrat zaprt. Potem pa leta 30 na prvem tržaškem procesu, v nadaljevanju tržaškem procesu je bil obsojen na 20 let ječe, od katerih jih je torej 9 let je presedel, od katerih 3 leta tudi v samici in bil 3 leta tudi v konfinaciji. To se pravi, da je izredno bogato življenje in še tam se ni končalo. Čeprav Bolan po koncu vojne je bil tisto, kar bi se danes lahko reklo, kulturni minister za Primorsko in potem pa je pač bil eden od voditeljev zamejskih Slovencev, ko je bilo morda
obnavljati slovenstvo po vojni v Trstu še težje kot prej. Zato, ker takrat se je vrnila Italija, je bila tukaj pač zavezni, ki so vodili in nisi vedel, pri čem si. Tako da gre za izredno zanimive spomine in ne smemo pozabiti, da te spomine je pisal intelektualec. To se pravi človek, ki je imel tudi eno analizo. Človek, ki je bil prvi, to največji, najboljši prijatelj Klementa Juga in prvi soplezalec Klementa Juga, skupaj s Klementom Jugom, s nekaterimi drugimi, tudi teoretsko in duhovno vodil te dani nastanke slovenske alpinizma, ki slovenski alpinizmi, upam, da se ne bom preveč zgubil, slovenski alpinizem, oziroma Jug in ostali so takrat plezali, da bi vzeli svoje gore, da bi postali slovenske in ne nemške. Torej, ne bi hotel preveč razširiti ta argument, ampak pravim, da Zorko Jelinčič je pomemben iz konkurentnega zornega kota, ker to piše Tivolski voditelj, iz ideološkega zornega kota in tudi iz epskega zornega kota, ker so spomini, prav čisto, če hočemo reči, filmološko izredno zanimivi. Hvala, Duško. Zdaj prosil Igorja Škamperleta, ki je tudi sam Tržačan, obenem pa zelo globoko razmišljajoč človek, če bi morda ti podal svoj komentar tega, kar smo slišali te knjige, oziroma sploh teme tigra. No, zdaj sem veliko vprašan o eno, ampak kako ti gledaš tudi na to etično dilemo, pred katero so se znašli ljudje, ki so se odločili, da bodo se za vsako ceno, ne za vsako ceno, ampak pa za ceno tudi nečesa, kar se v konvencionalnem smislu smatra za nezakonito nasilje. Torej, lepo pozdravljeni. Najprej seveda pohvala založbi, da se je odločila za tiste knjige dragocenih pričevanj Zorka Jelinčiča, kot je sin njegov Duško in moj prijatelj Duško Jelinčič povedal. Velika osebnost Zorka Jelinčič med ustanovitelji Tigra, uporne organizacije na Primorskem, ko je bila Primorska leta 20 z rapalsko mejo pripadala fašistični Italiji, kraljevini Italiji, v kateri se je kmalu dvignil fašizem, ki je potem zelo brutalno, agresivno skušal raznarodovati ljudstvo, ki je slovensko ljudstvo, slovenski narod takrat na Primorskem. Uginjanje vseh društev, zaprtje šol slovenskih, celo odkrito prepovedana slovenska beseda na ulicah, na trgi, v trgovinah, pretepi na ulici. In seveda Slovenci so se takrat odločili za neko reakcijo, za neko odpor. Jaz bi rekel tako danes, seveda lahko rečemo, da je bil Tigar, Trst, Istra, Gorica, Reka. To je naš teritorij, naše ozemlje, to smo mi od nekdaj doma, ne pustimo, nočemo, da se to po Italijanči. In seveda z nekimi, jasno, tudi nasilnimi akcijami. Ne? Jaz bi rekel tako, na samega Zorka Jelinčiča, ki hkrati so imeli, ki so bili vsi od tega prostora doma zavezani slovenski besedi, slovenski kulturi in tudi slovenskemu prostoru, tudi krajinskemu prostoru. Jaz bi tako družbeno, družboslovno rekel, da smo lahko ponosni na vso to epopejo, Primorske v velikem primežu agresivne, totalitarne, fašistične Italije v 20. in v 30. letih, se pravi med prvo in drugo svetovno vojno. In zdaj kako pa razumeti sam Tigar, to teroristično organizacijo? Mi, če se uživimo nekoga drugega, bo rekel, ja, ampak ne, terorizem je vedno nekako sporen, ker se loteva agresivnih, nasilnih akcij. Spomini na Baske, eto, na Iro, na Irske, na južno-tirolsko nekaj časa. Zdaj jaz bi rekel, da sta v tem Tigru pravzaprav dva pozitivna segmenta, dve točki. Prvi so se skušali zavestno izmikati nasilnim žrtvam. In če so se zgodile in ko so se zgodile, in je potem Italija tako je reagirala s posebnim sodiščem in smrtnimi sodbami, Zorko Jelinčič je bil pa za 20 let v Ječer, to je prvi in potem drugi tržaški proces, prvi leta 30, drugi s smrtnimi žrtvami, štirimi,
potem pa drugi, 40, 41, ko so izbrali pet ustreljenih, a ne, od Blančič, Bolca, Kos iz Baške Grape, Obek, Pinko Tomažič iz Trsta in Badnal iz okolice Ilirske Bistrice, kot celotno primorsko, simbolično za dokaz, pa še več drugih zaprtih. Ampak Tiger se je skušal vedno izogniti in do teh smrtnih žrtev prišlo po pomoti, ker je bomba eksplodirala po noči in slučajno je vratar takrat italijanski prišel v šolo in je bil žrtev. Zavestna, pozitivna, kulturniška, pozaprav znotraj teroristične legalne organizacije je etika in drugič neka zavezano seveda svojemu prostoru. Jaz bi rekel tudi to, vedete, tako na to, kot Slovenci smo na to ponosli, na te osebnosti, ampak pozabljamo še na tisti tretji segment. Italijanska politika se je pa dvakrat v tistem času zmotila. Naredila to je tako tudi za njih, če se uživimo v Italijane, usodno napako, pomoto. Prvič samim fašizmom, kar bo tudi vsak demokratični Italijan danes to priznal. To je bila prva fašistična država, skupaj potem s Španijo in potem z vzponom Nemčem v Italijo, med prvimi, ko upelje to agresivno, totalitarno fašistično politiko. In drugič, zmota, ko so v Rimu, v kabinetih ideologi takratnega italijanske kraljevine in Mussolinijeve Italije mislili, da je to ozemlje njihovo. Da to ozemlje od Julijskih Alp do Kvarnerja po zgodovini pripada njim. Da tukaj sicer je nekaj ljudi, ki govorijo nek čudni jezik, slovensko, malo mešano, ampak to pripada njim. In je normalno, da se bodo ti ljudje civilizirali in sprejeli italijansko civilizacijo in kulturo. To se ni zgodilo, zato ker so se zmotili. Tu so že stoletja prej živeli na Krasov, na Goriškem, v Brdi, v Brkini, pa vrdo zgornjega Posočja slovenski ljudje. Ki so tudi v tistih težkih letih, prvi v Evropi, pokazali tudi z zavestjo in tudi z odporništvom, da ne želijo, da ne sprejemajo agresivnega poitaljančevanja in agresivne ideologije. Podobno pomislim na knjigo, mislim, da je Maja Hadrla, ki pa govori o izkušnji koroški Slovenci, so bili tudi na področju Velikega rajha, ki so prav edini, ki so se z orožjem uprli zoper nacizem, ne? In so bili zato strahotno trpeni in strahotno so trpeli in podveli se še danes. To čudovito opiše pisateljica Maja Hadrla v svoji knjigi Pozabljen angel. Angel pozabljen. Zdaj pač predam besedo še našemu četrtemu gostu, se rečem, ogledan novinar, poročevalc iz vojnih področij na Balkanu, dopisnik iz Amerike, avtor najdrznejših knjig v Sloveniji iz področja trgovine z orožjem, Matej Šurc. Matej, ti se s to temo precej ukvarjaš. Kako bi svoj komentar, svoj pogled Tiger in na njegov pomen za današnji čas in prostor. Dobro dan tudi z moje strani. No, jaz sem tukaj predvsem v vlogi bralca te knjige. In pa ne propagandista, ampak navaden bralec. Prebral sem jo zelo na hitro in verjemite, da jo prebral še enkrat in še preštudiral. Ker toliko fajn, da je tudi Rok omenil to knjigo Hadrlapove, Angel pozabe, in to knjigo o Zorku Jelinčiču bi postavili tako usporedno ob bok njeni knjigi. Da se vidi, da so Slovenci, zavedni Slovenci, živijo zunaj meja, oziroma zdaj tako lahko bi se tako rekel, da bolj ko so zunaj meja, bolj so zavedni. In to je dokaz, ne? Ta knjiga o Tigru. Zdaj, jaz pripadam tisti generaciji, ki je zrasla gor po vojni, oziroma že baby boom generacija, ki v Tigru praktično ni vedela ni česar. Ja, da je neka teroristična organizacija, da so sej mamo dom Zorka Jelinčiča na Črni prsti, Plevinci, boste vedeli, in tam so nam vendarle predstavili dost realno njega, da je bil borec, tudi borec za svobodo, ne? Pa nič več. In
zdaj se bo Duško sam povedal to njegovo zgodbo po vojni, kaj se z njim zgodilo, enostavno padajo v anonimnost, zlomljen in dejansko bolehen od samega tistega, a veste, če človek v 20 let lomijo hrbtenico, pa da nekak preživi samo poklon takim ljudem. In, poštite, men tukaj prihajajo na dan eni detajli, ki jih je on čudovito opisal. Recimo, ko so študirali, ko so prišli v Ljubljano, so se hoteli povezati z nekimi liberalnimi krožki, z nekimi, bi rekel, intelektualci, študirajočimi ljudmi, pa niso vedeli, kaj početi z njimi, ker so bili popolnoma samo sebi zadost. Mogoče me malo spominja na tisto pesem Full Cool od Istoga Mlakarja, ne? Kaj se čem z njimi bos, če sem pa sam sebi čist zadost. Odjem druga stvar, ne? Smo omenili, da so teli ljudje, teli in Zorko in Klement Jug so prezali, da so v hribe hodili. A ne? To je bilo takrat etično dejanje, ker so dejansko hoteli strgati hribe tiste najlepše gore, Strigljava more, ne, Italiji, in da, so, da ostanejo slovenske. In oni so zato hribe hodili, da bi nekak zmogli premagati vse tiste tegobe, ki so jih trpeli pod fašizmom. Ni bilo tako, gremo na izlet, ajde gremo v hribe, lepo fajn se imemo. In tukaj je to zelo dobro opisano. Ker me je pa najbolj pretresil, ko je Zorko prišel iz zapora, mu je žena umrla. In potem je šel kupati rože, rdeče nageljne, mu je pa rekla prodajalka, te rdeče nageljni so pa zapremljeni. A ne, si predstavljate, kaj lahko človek doživi, a ne, ob tem, a ne. In pa, zdaj, v Tigru je, imam več vprašanj kot odgovorov. Zakaj ta predznak teroristična organizacija, zdaj terorizem, a ne, kot je že Igor rekel, je nekaj slabega. A ne, imamo povezave z vsemi drugimi, a ne. Ampak, če je terorizem boj proti raznarodovalni politiki, če je terorizem boj za nekaj, čeprav ne veš, da boš zmagal, čeprav nimaš nobene možnosti, da bo zmagal. Ja, potem se pa pejmo, ne vem, rečemo, blage oblike terorizma. Ne? Potem druga stvar, zakaj ti je Tigr poniknil v tej povojnem enoumju? Sprašujem se in poskušam odgovarjati morda zato, ker je partija hotela vse samo zase, ker je bila ekskluzivistična, elitistična, niti v osvobodilno fronto jih niso vzeli. A ne? In drugo, tudi mogoče odgovor na to vprašanje, tisto, da so vendarle sodelovali z zavednimi slovenskimi duhovniki, Čedermaci in tako naprej. A ne? Tako da ta knjiga dejansko odpre oči, kaj se je dogajalo in kaj se lahko še dogaja ob vsem tem, ob vseh teh pritiskih, pa ne italijanskega fašizma, nacizma, ne vem, recimo liberalizma, neoliberalizma in globalnega kapitalizma, in tudi na tej točki bi nehal, da ne bi bil predal. Torej, beseda terorizem je danes ena najbolj priljubljenih propagandnih orožij, slišimo jo v mediji vsak dan. Kljub temu, da statistike kažejo, da je število terorističnih napadov v zadnjih nekaj desetletjih strašno upadlo, o tem poslušamo vsak dan. Nedavno sem se odpravil, bo zanimivo, frankfurtski sejem z avtom. Na poti so naju s kolegico ostavili dvakrat, enkrat od Salzburga naprej oborožena, do zob oborožena šmajseri policija, ki je vsakega, ki je prišel tam mimo, kot da smo v Gazi na vojnem področju. Odkot prihajate, kam greste, kaj je razlog vašega potovanja? Potem še enkrat sredi Nemčije se je to ponovilo. Na parkirnem prostoru, na največjem evropskem sejmu, so zgradili begunsko taborišče, tako da bojo ja vsi, ki grejo mimo, videli, da se nam lahko godi še hujše. Mi vemo, da od 11. septembra naprej so državljanske, je glavni hobi v bistvu bankirjev in politikov postal zmanjševanje človekovih pravic, še posebej tudi narodnostnih jezik, uničevanje kulture. Mi vemo, da smo na knjižno sejmu, da ima Slovenija 2,2 milijona podpor, kompletna slovenska knjiga, vlada jamra, da ni denarja, po drugi strani pa prideta dva strička iz NATO pa Amerike, pa za 200 milijonov povečajo nabavo orožja za NATO, ki vemo, da je vse bolj zločinska organizacija. Ne? Mislim, to je, bom rekel, beseda terorizem, kaj danes pomeni? Je propagandno, politično orožje prve vrste. Druga stvar, 11. september vse več je dokazal, in to izven dvoma, da je 11. september delo
kapitala. Ne bomo rekli inside job, kapitala. In žalostno je, ker so skoraj vse tiskovne agencije na Zahodu v lasti vsega nekaj teh, da o tem danes ne mogoče javno govoriti. Par sto metrov stran, blok številka 7 je padel, se je sesul, totalno očitno detonirana eksplozija. A je naključe, da je bilo noter v bistvu kompletni arhiv največjih korupcijskih aferov venilo nadalje, da je na Pentagon padla karkoli že, točno na področje, kjer je tisti trenutek tok in tok preiskovalcev raziskovalo največjo izginotje, čez trilijon dolarjev, ki ga Pentagon je znal pojasniti. In tako naprej, prozorne igre, še in še. Tako da, usporejati Tiger kot teroristična organizacija s tem, kar te ljudje počnejo, ki to več seveda niso, ne? To je pač, danes hoče biti umetna inteligenca, to je preprosto neetično in nesprejemljivo. To, kar je Tiger delal, ni noben terorizem, druga kultura. To, kar pa oni delajo, teror danes je to, da če položnice ne zmorete plačati, vas bojo z otroci in babice urejati vrga na cesto, pa vas bojo pa še na cesti preganjati. To je terorizem. In danes ga podpira žal tudi slovenska vlada. In jaz bom rekel, v tem smislu pač pozivam kulturi, in gledaj smo na področju kulture in knjig, in smo na področju spomina na Tiger, ki nam je vzor še danes, tudi moja nona je sodelovala v Tigru. In pač pozivam, da se ta duh v nas prebuda državljanske nepokorščine in zavedanja, da pač to ni terorizem. Terorizem je pa tisto, kar se danes skuša z zakoni, nam poturati, kot da ima posvetilo Boga. Kako lepo isto Mlakar povedati, ne zgodni. Nekdaj so ljudem vladali, tako da so rekli, lej, tole je vse Bog napisal, a vidite, kljela je osebno Bog podpisan, zdaj, če ne znate tega, če ne razumete, to je vaš problem. Ne? Z drugimi besedami, danes je treba zelo potruditi, da pridemo do pravih informacij, relevantnih informacij, da smo lahko svobodni, emancipirani ljudje, ker nekomu to že stoletja zelo ni v interesu, da bi mi bili svobodni in tako ljudje. Zdaj, jaz sem zdaj prišel na vprašanje tudi tega malo filozofskega vidika upora in nasilja, na kateri točki to postane legitimno in na kakšne načine. Mene Tiger spominja na organizacijo, ki se je razvila iz študentskih uporov v Združenih državah, Weather Underground, tisti, ki poznate, ki so tudi celo vrsto nasilnih akcij izpeljali, vendar brez ene same človeške žrtve. Mene osebno zelo ganila zgodba, ki jo je v eni od svojih oddaj pred leti razkrila Majda Šerca, gre za tako manj spodleteli napad na Mussolinija, o čemer boste vi tudi vedeli, torej, ki govori o tem, da se je človek, ki se je bil pripravljen razstreliti zato, da bi pač Mussolinija to premislil zato, ker je mimo, so prišli otroci mimo, ne? To se mi zdijo prava junaška dejanja, no? Kakorkoli. Predajam besedo naprej. Igor, Duško, Matej, prosim, jaz mislim, da imate vsi veliko zapovedati. Jaz sem zdaj vrgo žogico, evo. Ja, jaz bi rekel samo to. Glede na to, da ti si odprl kar nekaj argumentov. Ja, kar se tiče Mussolinija, ko govori od leta 1938, jaz sem o tem napisal gledališko dramo. Gledališko dramo pred 20 leti, ki je bila uprizorjena komaj pred 7 leti v Tržaškem gledališču. In tam je jasno teoretično pokazano, kaj je in kaj je terorizem. Samo jaz bi, kar se tiče terorizma, bi začel tako od začetka. Jaz mislim, da če ti pri pravičnem upovu začneš razmišljati o terorju ali ne, ne priješ čisto nikamor. Dejansko do prvega tržaškega procesa je prišlo zelo enostavno, zato da ko so postavili bombo na dnevnik Piccolo naši tigrovci oziroma pripadniki organizacije Borba, to se pravi tržaške veje Tigra, enostavno, ko so postavili bombo, so se zavedali zadnji trenutek, da je en zapozneli novinar ostal noter. Tiste trije, ki so postavili bombo, so se spogledali in so rekli, kaj naredimo. Oni so rekli, vse tako pripravljeno, da akcija mora biti. In dejansko ta novinar je žal umrl, ampak prvim, ki je bilo žal, je bilo njim. Potem, po dolgih analizah se je izkazalo, da je Tiger dejansko od svojega uradnega nastanka septembra leta 27 na Nanosu, pač do uradnega konca, to se pravi z začetkom druge svetovne vojne oziroma z razkosanjem Jugoslavije leta 1940, da je Tiger uradno ubil oziroma njeni pripadniki so ubili uradno 13 ljudi. Nekateri so bili ubiti po pomoti,
Nekateri so bili eni vohuni, ki so bili pač, dajmo, kot si povedate pravo besedo, likvidirani, nekateri pa so bili ubiti v samo obrambi. Jaz mislim, da ubiti 13 ljudi v 14 letih upora na takem teritoriju, kjer se je upiral 10 tisoč ljudi, to, kot se rekel ti, to ni noben terorizem, to je sama čista kultura. Tako da, jaz vem, da ta naslov, smo se pač domenili za ta naslov bolj tako iz skoraj izivalni naslov od tigra do žihada, jasno, da to ni noben terorizem, tukaj se gre samo za eno obrambo svoje lastne biti, to je jasno. Ampak dejstvo pa je, da terorizem je danes dobro opravičilo za vse. Dam jim primer. Neka večera, ne dolgo čas od tega, mi je telefoniral zelo zaskrbljen kolega novinar od Pikola, ki je rekel, da mora nekaj napisati moje očetu. Je bil zaskrbljen, zato ker je v Wikipediji videl, da Zorko Jelinčič terorista Sloveno. Jaz, ki nikdar ne popravljam nič, ki nikdar ne gre v polemiku v Facebook, ki nikdar ne gre v polemiku, zato je polemika za same sebi na men in se ti vedno brnijo proti, jaz sem se potrudil, da sem tisto spremenil in sem samo brisal tisto terorista, ampak dal, pustil vse ostalo, ne. Kaj se je potem zgodilo? Da, potem sem jaz dobival razne maile, zelo kulturne, razne namige, da je te popravke naredila ena, ne bom povedal kdo, ena pomembna državna, zgodovinska organizacija, ki je pač levičarska, ki očitno zagovarja še vedno ena, ne rečem uradno stališče, ker uradno je stališče z Italije, stare Italije, kaj tigr še vedno ni. Ni bilo nobenih procesov v Italiji fašizmu in se niti ti uradno izjasnja, kaj je tigr. Dejansko da še vedno lebdi v zraku ta beseda, če je bil tigr amigo terorizem. Še danes se moram vedno odgovarjati mojim prijateljom, ampak tvoj oče, kaj ni bil terorist. Veste, da leta 2017 ti reče, moj oče je bil terorist, ki je bil apsolutno kulturnik, ki jasno ni znal, ko je videl pištolo, se je prestrašil, ko je videl puško, mislim, najbolj pacifističen človek od njega, ki ni bilo na svetu. To masi, kaj te da misli? To se pravi, da beseda terorizem je samo beseda, je odvisna samo, kako jo skoristiš in kako jo ti obračaš. Je pa žalost in tragično, tiski je to, vse to nakuhal, to se pravi fašizem in njena naslednica država Italija ni hotela razčistiti niti s temi enostavnimi pojmi. Dovolj bilo, da bi ene uradne potrditve bilo. Tako da smo te nejasnosti, jaz to te nejasnost koristi tistim, ki mešajo v blatu. Torej pridemo na temo, ki mogoče presega to temo, pa kaj je tisto, kar sploh vzpostavlja nasilje, ne? Gre za pač tematiko te polarnosti, ki je zelo interesu tretjega, sedemo star slovenskih pogovor, ki se prepirata dva tretji džobiček, ki ima. In danes imamo tega vse polno, vidimo, da po celem bivšem Jugoslaviji, po celem Balkanu podpirajo največje sociopate, kriminalce in norce, zato da bi se mišel si kregali in bili zaskrbeni naprej. Na podlagi tega vemo, da je, ne vem, človek, ki je zdaj na čelu firme, ki z davčne oaze upravlja z slovenskim delom, pomembnim delom slovenskega nacionalnega telekomunikacijskega omrežja, razen tega, ko je lastnik največje komercialne postaje, pravzaprav je bil vrhovni poveljnik, ki nosi odgovornost za milijone žrtev na Bližnjem in Srednjem vzhodu, pa kljub temu se mu ne reče terorist, čeprav to je. Teroristi so danes banke, ki so poskrbeli za to, ker so z Evropsko centralno banko, mednarodni sklad, ki je nedavno po valu beguncev požival države, naj begunce plačujejo pod minimalnimi prihodki, torej 2-3 evre na uro. Teroristi so tisti, katerih interes je, da se vsi še naprej kregajo levo, desno, splav, nesplav, vse samo zato, da se ljudje kregajo, da lahko še naprej se ne vidi, kaj je dejansko zadnji. Zato je ta prisotnost, zavedanje tretjega, Pater Karli Krasno o tem govori o knjigi Stranimo suženstvo zakleti in pa o 95 tezah pribitih na vrata svetiča kapitalizma, ki so zdaj v 500-letnice šle, o tem, kako ta bipolarnost pravzaprav, ki gre za divite et impera, to pomeni razkoli in vladaj, a ne? To je to priljubljeno načelo
ki potem pripelje do tega, da moramo o TIGR-u govoriti kot teroristični organizaciji, na drugi strani pa pač, ki gre pa za očiten terorizem nad starejšimi, nad mladimi, vemo, da je tudi ta naša vrla vlada potem da je povečala, smo rekli, za 200 milijonov za zločinsko orodje za pobijanje drugih ljudi, obenem ukinila sredstva v Gospicu, vemo, da so ukinili sredstva knjigo, načrtno ubijajo, predvsem z administracijo, to nekateri, ki se ukvarjate s knjigo, kaj veste, vse višjimi davki, vse več dela, brez veznega dela, kao vse zakonito, to je terorizem. To je terorizem. In jaz tudi tukaj pri vprašanju, kako se temu upreti, kaj se lahko iz TIGR-a naučimo, da ne bojo zdaj nas še ne upajo lih zapreta, ne, vse nas tukaj za 15 let, pač to še ne gre, ampak pride tudi to na vrsto, če bo šlo tako naprej, a ne. V Saudski Arabiji že umetna inteligenca upravlja, nadzira vse, vojaki, roboti so vprašanje časa, tisti, ki bo vladal umetno inteligenco, na to vrhunski filozofi znanstveniki opozarjajo, tisti bo vladal svet. In kapital zdaj vse dela na tem, da je gospodarmijo tako, da bo njemu odgovarjal, da bomo mi vsi stali lepo pridni, tiho, tako nas ne bojo rabili več. Nas ne bojo rabili več, ker roboti minimo lot delajo 365 dni, na dan se ne pritožujejo, rabijo male elektrike, pa je, ne, ne stavkajo. Skratka, ful smo predeljeni, sedno se pravičujo, malo sem zašel filozofsko, pomembnim vprašanjem, ker nas postavlja, jaz verjamem, da smo tako dramatičnih časov, da se moramo tudi taka skrajna in neprijetna vprašanja, ki so na vide zelo nenavadna, a vendar se dan zastavljajo z neko posebno nujnostjo. Ker umetna inteligenca je postala, vemo, da izredno sposobna. Umetna inteligenca in tehnologija danes lahko pomaga človeštvu, vendar če to človeštvo to hoče. Torej, vprašanje, kdo bo to nadziral. Vemo, da je umetna inteligenca premagala v goju v lanskem letu svetovnega prvaka legendarnega azijskega, torej v igri, ki ima več kombinacij kot je menda atomov v vesolju. Zdaj tako so mi povedali, ne vem, če je to čisto res. Skratka. In ta umetna inteligenca lahko človeštvo in tudi drugim bitjem, ker nismo samo ljudje na tem planetu, pomaga. Če pa bo šlo po starem, in to moramo na vsako ceno, to moramo pa res preprečiti. In se nekaj naučiti, mislim, da smo na točki preloma in da TIGR je lahko tukaj ena pomembna spodbuda tudi nam za naprej, kako pa kaj bomo. Smem pregledati. Vse to, kar si navedel, so problemi in izzivi sodobnega časa, našega časa, sodobnosti. Zdaj, če se vrnemo k TIGR-u, k Zorku Jelinčiču, k njegovi generaciji, bi rekel tako, ne smemo se postaviti v držo, jaz sam mislim, da se ne smemo postaviti v držo, s katere bi zdaj skušali opravičiti ali braniti TIGR in ga nekako odvezati neki kriv. Ni treba. TIGR pravzaprav ni bil tista teroristična organizacija, kot bi mogoče kdo drug nam želel potakniti. Ne, daleč od tega. Bil je odporniška, tudi seveda ilegalna, ker drugače ni šlo, ampak predvsem odporniška organizacija na Primorske od 20-ih in do 30-ih letih. In kar lahko in zakaj je danes zanimiv, ker nam kaže, koliko vseh teh težkih, ampak pogumnih zgodb. Nam kaže predvsem nekaj temeljnih vsebin, ki so lahko pa tudi za nas zanimive. Eno je narodna zavest. Pogum in ta narodna zavest. Primorska je že takrat, ko v časi, ko je v dobi, ko je v Ljubljani, v ostalem delu Slovenije bila Dravska banovina, je Jugoslavije. Primorska sama je izkazala neko politično, v takratnem času, zrelost. En politični pogum. V Ljubljani takrat je bilo pomenil politik Anton Korošec, prevladuje seveda Slovenska ljudska stranka, v koaliciji, v navezavah s srbskimi strankami, v Beogradu, Kraljevina Jugoslavija, ampak tudi Primorska je imela takrat eno razvito, ne samo narodno zavest, ampak tudi nek način, kako ohranjati to narodno zavest, kako se opreti takratni fašistični, zelo agresivni politiki takratne Italije. In močne osebnosti, izobražene osebnosti, tudi intelektualci. In operativni ljudi. Da se pravi, en pogum, ena samozavest, ki je šla od Bovca do Ilirske Bistrice in Trsta,
celotna Primorska, ki je kazala neko politično zrelost v kontekstu, ki je bil pa zelo zapleten v Evropi takrat. In v osnovi je bil TIGR in vsa ta njihova politična in narodna zavest je bila demokratično usmerjena. Zakaj so potem, kot je tudi kolega Matej Šurc rekel, so bili pravzaprav tudi že, ko je partija prevzela oblast, potem po koncu druge svetovne vojne je bil TIGR odrinjen, odmaknjen. Zato, ker so že TIGR-ovci, že v 30-ih letih, še pred drugo svetovno vojno, imeli tudi osebne stike z angleško intelligence, informativno službo, tajno službo, demokratično, antifašistično, antitotalitarno naravnanje. Pa seveda to je šlo takratnim partijskim veljakom v Ljubljani pa na živce. Ker so želeli sami sebe pokazati se kot edine revolucionarne. In to so TIGR-ovci pravzaprav skrbeli za narodno zavest in za ozemlje tudi na vse zadnje slovenskega kulturnega in družbenega prostora že 20 let pred njimi, pa še na bolj, veliko bolj demokratičen način. To so tiste točke, ki so nam lahko danes zanimive in tudi pomembne, na katere je škoda zaradi kulturnega, zgodovinskega in družbenega spomina, da bi na to pozabili. Zato, ker se svet nenehno spreminja in je prav kulturni in tudi politični spomin pomemben pri gradnji osebne in kolektivne identitete, ki se nam že tako in tako pred očmi tali v naših generacijah in izginja. Bolj, ko se tali in izginja zgodovinski, kulturni in družbeni spomin, bolj je ta osebek ali kolektiv manipulabilen, lažje se z njim manipulira. Boste kaj dodala, Matej? Daj, jaz bi upozoril še vsaj na eno ali dve dimenziji TIGR-a, no? Da se vrnemo te osnovni naši temi. Namreč TIGR, ne, Trstistra Gorica reka, ta odnos oziroma povezava Slovenija-Hrvaška, oni so zaznali skupnega nasprotnika fašizem in so tudi tako, kar dosti so sodelovali, kot se je bilo iz te knjige tudi razumeti, ampak poglejmo, kje so danes odnosi Slovenija-Hrvaška, kje smo? Zdaj, sam še politika, da se začnejo pluvati med sabo. No? To je ena dimenzija, druga v bistvu je pa to, ne, ta nič manj pomembna, ta v bistvu jasno znani, pregovorni, slovenski ideološki razkol. In posledica tega je, da imamo, če se ne motim, dve društvi TIGR. Eno, ki vodi dr. Savin Jogan, drugo pa 13. maj, ki jo vodi Vili Kovačič, drugi tir. Ne? In evo, zakaj imamo dve društvi? Ja, levega pa desnega, tako povsod. Zdaj, mislim, da je kripa enim intervjuju dr. Savin Jogan omenil eno zgodbo od TIGR-a, ko je v podnanosu je bil en učitelj, tuberkulozen, ki je otrokom pljuval v usta. In potem so TIGR-ovci sklenili, da ga ubijajo. Ampak so, mislim, da je prišlo do pomote, da so brata ubila. Ne? Ampak tudi to je bilo, se govorili, vse so napadali vrtce pa šole, požigala, streljevala, ampak niso pa otroka, ne? Čeprav vem. Tako da tudi to je poanta, pa v otrocah se začne. In če bi mojemu sinu kdo po otrokom pluval v usta tuberkulozen, dajem na, ne vem, vsako izvolje. Ja, ga dopolnim. Pljuba mi je usta, ker so govorili otroci slovensko. Tako, no, seveda. To je bilo po italijančevanje, ki si parla solamente italijano in če se učiteljica slišala italijanska iz Južne Italije, so jo poslali gor na Primorsko, naivno, ne, kot da bodo otroci zdaj tu kar lepo plesali in rajali. In otroci so med sabo govorili domači jezik, slovensko. In so jim pljuvali v usta. Hujšega kot to, da pljuva usta tuberkulozni šrok otrokam, ki pač govorijo materni jezik, hujšega nisem še videl. Vem, da so v Ameriki indijancem, staroselcem dal milo za jez, če so govorili ta njihov jezik. Jaz bi samo tukaj dodal, to se pravi, da tukaj se vrnem k problemu TIGR-a. To se pravi, da tega učitelja so poiskali, ki se ve, točno vemo, kje, kako se je to zgodilo, so ga poiskali in so ga se zmenili, se odločili, da ga ubijajo. Je to terorizem, če so se odločili, da ubijajo
človek, učitelja, ki je pljuval to, jaz trdim, da to je spadalo v okvir tistega dela. Torej, in ta je bil eden od tistih 13 ljudi, ki je bil ubit. To se pravi, da se vedno vračamo v problemu, kaj je in kaj ni terorizem. In no, če smem zdaj naprej razvijati to tezo, a ne, tako naslovno tezo od tigra do džihada, ne, sej ni povezave, ampak vendarle jo poskušam najti v tem, da je oboje odgovor. Tigr odgovor na najbolj, bom rekel, najbolj kruto obliko fašizma, so jo čutili Slovenci. Džihad odgovor na tisto, kar Zahod dela na vzhodu. Zdaj, jaz sem bil priča, tako rekoč, takrat sem živel v Ameriki, delal v Ameriki, ko se je zgodil 11. september. Ne? In po vsem tem se je tisočkrat ali pa desetkrat videl tisto stolpnico, ki se je podirala. In potem so ljudje, se jim je v možgane zapičal v World Trade Center in mediji so naredili na čaj. World Trade Center je enako Osama Bin Ladena. Ne? In potem smo prišli do tiste krilatice, češ, ne, to je to politična. Sej ni vsak musliman terorist, je pa obratno. Je pa vsak terorist musliman. Žal je do tega prišlo. A ne? In vam povem še enkrat, seveda ne zagovarjam tega, kar so naredili tisti luzeri 19 članov Al-Kaide, a ne? Ampak to je bil dejansko, če je bil Osama Bin Laden njihov duhovni vodja, kaj zelo trdnih dokazov ne, ampak recimo, da je bil neki spiritus agens te organizacije, teroristične celice Al-Kaida, a ne? In zakaj on, Osama Bin Laden, kot nekdaj ameriški človek se je potem obrnil proti Ameriki? Zato, ker so Američani, bom rekel, tako prekršili neko sveto pravilo, da v državi, ker ste sveti muslimanski mesti Meka in Medina, ne sme stopati tuja vojska. Američani so to gladko poteptali, ko so v Saudsko Arabijo poslali takrat vojaške enote v zalivski vojni leta 90 in takrat se je Osama Bin Laden obrnil proti Ameriki in potem je pač odgovor tak, kot je bil. Ne? In še danes imamo dobro, sunite, šiite. Ne? Zdaj šiiti se še vedno bolj radikalizirajo, medtem ko suniti so mehen zaradi nekak propadene islamske države, se umikajo. Ne? Ampak zdaj, če se vprašam, zdaj bojo pa prišli tele ljudje iz islamske države sem v Evropo. Ne vas potolažemo, oni so že tukaj. A ne? In navarne so tiste speče celice, ki so tukaj. Oni, ne verjamem, pa bojo prišli posamezniki, ali pa jih bojo nek na meji ustavili. Tako, ne? Tako da, rešitev, jaz sem prašal nekega strokovnjaka ameriškega za terorizem oziroma za Bližnji vzhod, Anthony Cordesman, res velik poznavalec, in sem rekel, kje je rešitev? Ne, in čas gledal, in rekel, samo pustimo jih pri miru. Arabce, ne? Perzice, kakorkoli na vzhodu. Leave them alone. In mislim, da ima zelo prav. In to se zdaj kaže. Dogajalo se pa vse v nasprotni smeri. In, veš, Matej, ki si pač zaposlen v nacionalnem radijskem mediju, in v tem smislu najbrž imaš časa spremljati neodvisnih virov, ki pa že dolgo govori o tem, da Osama Bin Laden je bil prvič agent zelo dolgo ameriških obveščevalnih služb. Drugič, recimo na voljo posnetek znanega režiserja, ki je prijateljeval z Rob Thielerjem, ki je približno leto dni pred 11. septembrom natančno opisal, kaj se bo zgodil. Skratka, mediji so gluhi za te stvari, novica, ki jo ne objavijo Reuters in ostali, ni novica, ampak stvari so danes zaradi tehnologije, ki imamo na voljo. A ne? Torej, Osama Bin Laden je čisti larifar, popoln nateg in zadej je pač, vidite, impera, logika, povzročiti spor, islam spred s krščanstvom, to je zelo prozorna igra. Zelo prozorna igra, ki jo uspešno izvaja, zdaj smo pa na točki kolapsa, ko moramo temu reči dovolj. Mislim, zdaj, ker smo na bližnjem sejmu, bi še eno temo se dotaknil. Jaz mislim, da Slovenija, ki šteje samo 2 milijona ljudi približno, ne, je v zelo privilegiranem položaju, ker zahvalo ta verstoletni kulturni boj ima dom svojo državo. Kakorkoli je zdaj naša, je in ni. Vemo, da so me jo že zelo speljali.
ampak na svetu je 7500 jezikov po antropologih, 7500. Slovenski je samo jedan od njih. 200 držav. Torej, večina teh jezikov so manjšinski jeziki v drugih državah. A je tako? In še polovica teh držav govori kolonialne jezike svojih nekdanjih kolonov, torej imperatorjev, kraljev, francosko, angleško in tako. V bistvu bi upozoril na to, UNESCO že 20 let upozarja, da jeziki oziroma kulture, tisočletne kulture na Zemlji pospešeno izginjajo, tako kot rastlinske in živalske vrste. Amerika, ki že vrsto let blokira, zame je to totalno antidemokratična država, kaj menijo ameriški profesori, še resnica se več ne upravljava, ker zgubijo službo jutri. Njih razumem, ampak to je podoči, to je Hitler našega časa, če hočemo odkupovati, zame. O, mislim, da imamo dovolj res. Mi smo dolžni kot svojim prednikom in tudi zanamcem in tudi drugim ljudstvom, da smo jim vzor in da se postavimo tudi za njihove pravice, kajti oni sami se ne morejo. Mi moramo pomagati tem svojim znanjem, imamo svojo državo približno in meni se mi to silno pomembno, ker to, da izgine tok in tok jezikov vsako leto, dokončno, nepreklicno in zaselej, to se meni zdi žalost za vse nas, ker to pomeni, da se nikoli kot človeštvo planet ne bomo mogli zares poznati. Zemlja je stara milijone let in tudi človeštvo, mi poznamo 2000. Tako da v bistvu v tem smislu vidim tudi to, če rečem, inspiracijo do tigra, pogum tvojega očeta in te generacije čudovitih in zanimivih ljudi, polnih energije od Bartola, Klementa Juga in tako dalje, da so se povezali in da so to naredili, ampak se moramo s tega naučiti, da to zdaj zase in tudi za tiste, ki danes pa nimajo te možnosti po svetu naredili. Veste, v Afriki je čez 3000 jezikov. Najdik eden jezikov me prav prizadane, ko slišem 20 milijonov govori ta jezik, pa nimajo svoje knjige. Nimajo, ker jim kolonialisti mešajo. Predajam, zdaj pa zaključna beseda, ker mislim, da se bližamo. Zdaj pa bom jaz molčil. Duško? Ja, ko zaključim, jaz bolj kot to, da ta knjiga je bila nujna. Ta knjiga je bila nujna zato, ker to ni izrazito zgodovinska knjiga in zgodovinska knjiga je prav, da obstaja, moje obstaja, zato ko dajo strokovno vodstvo. Ta knjiga je informativna, čustvena in informira ljudi, tako privlači ljudi, da poznajo tisto našo preteklost. To se pravi, da moj oče je dobro vedel, da ko piše spomine, da piše nekaj samo zato, da bo ostalo. Je neverjetno, kako če nekaj ni napisano, se zgubi v nekaj desetleti. Jaz vem, da recimo Bartol je pisal spomine svetega Ivana, je pisal eno leto in pol kot podpisnik Primorskem dnevniku. Če on ne bi napisal te tri knjige, ki sedaj je skoraj 1200 strani. Jaz sem to dobro prebral. Mi ne bi vedeli, kako so Slovenci živeli v predmestju, v Trstu in ne bi znali opravičiti tisto znano Cankarjevo rečenico, ki ni Cankarje, ampak so že drugi pred njim povedali, da je srce slovenstva Ljubljana, ampak pljuča slovenstva Trst. In sedaj točno vemo, da se dejansko Slovenci bili. To se pravi, da spomini so pomembne prav zato, da na enostaven način ljudem, ki jih to zanima, ki bi to radi zagrabili, razloži, kaj se je dejansko dogajalo. Zgodovinska knjiga že, ampak žal zgodovinske knjige dosežejo manjši krog bralcev kot poljudno znanstvene. In zato meni se zdi izredno pomembna, čim več, po mojem pomembno, da je čim več spominov, večjih, manjših. Ponavljam, ta knjiga je važna zato, ker je žal edini primarni vir, to se pravi spomini, enega od tigrovskih voditeljev. Igor, mogoče? Ja, jaz bi se temu zelo pridružil. Opomenu, to so spomini pisani v poljudnost, strokovni obliki, v ljudni obliki, polni čustev, polni neposrednega pričevanja, enega od
izjemno zanimivi posebnosti, ki je vse to Gorka Jinčiča, ki je vse to preživel, doživel, tudi preko velikih dramatičnih zgodb, vse do potem te zaporov, in priča o kontekstu, o kulturnem, družbenem, mišljenjskem kontekstu tistega obdobja, ki je zelo pomembna in velika obogatitev celotne slovenske zavesti. Ljubljana, Trst, Gorico in svojo okolico, kot ena pomembna sestavina s tistim obdobjem, sestavine naše narodne identitete, z nekimi, torej z zgodbami, z dogodki, ki pa so bili v neki zelo, kako rekel, čeprav tragični, ampak vendar je zelo relevantni, zelo pomembni evropski zgodbi tistega časa, evropskem dogajanju tistega časa. Smo bili tam, smo bili tam s svojimi zgodbami, težkimi, ampak pogumno preživetimi in aktivno udeležbo. Jaz bi mogoče samo stavek, mi govorimo o ne tigru, zdaj smo največ kot, fajn, da je Igor to načel zdaj, kot teroristične organizacije pozabljamo, oziroma treba je pa še enkrat podati kulturno poslanstvo. Tukaj se pojavljajo imena Srečko Kosove, France Bevk, Civil Kosmač in tako naprej. Res jedro takratne kulture, ljudi, ki še danes prebiramo, in oni so tudi knjige Šverca, časopise in tako. Ne? To vemo pa, da je kultura tisto, ki ohranja narod pri življenju. Samo eno bi sestavi bi dodal, torej, če bi preživel Srečko Kosove, je bil tudi tigrovec. Moj oče se je ogromno sestav Srečkom Kosovem in kot verjetno vsi veste, oziroma mislim, izobraženi ljudje vejo, ne fanice obit, to se pravi muza Srečka Kosovega, je prva žena mojega očeta. Torej, mislim, bolj kot tako. Ne. Ja, zdaj si lepo omenil žensko ime, pravzaprav skoraj edino žensko. Mislim, da vsi štiri se zavedamo, kako pomembne so ženske. In vendar danes ni nobene med nami. Jaz tudi se tukaj zardeva, mislim, da bi na mojem mestu gospa Milica Kacin-Hinc mogla sedeti, ker je to pripravila. Pravzaprav moramo mi hvaležni za vse to in vsak ve, da če ne bi ženske podpirali in včasih so še pomembnejše od avtorja. Gospa Milica povedla dve besedi, kako je prišlo do tega. Ste pripravljeni? Ste pripravljeni? Dve besedi, da bi bilo zelo lepo. Prišlo, jaz sem začela svojo kariero raziskovalno od človeka do človeka po Primorski zapisovati njihove izjave, se pravi spominske vere. In med njimi bi seveda Jelinčiš, ki bi omenil tudi prijatelj od moje družine, so z istega kraja. Na Primorskem dnevniku in je tam arhiv in seveda sem k njemu šla še pa še, ne? In sva se veliko krat pogovarjala. In seveda sem jaz nič drugega kot rekla, naj piše, ne? Naj piše, ker jaz nisem mogla več popisovati vsega, kar pa lahko poveda. To je ena stvar in je potem po njegovi smrti njegova takratna druga žena prinesla meni ta rokopis, bila je ena enota s črn, kjer je on pisal tik pred smrtjo na eni strani, pa na drugi nazaj. Tako da je zanimivo. Se ta dokument je pri nas v arhivu, smo ga tukaj spravili. Bi pa dopolnila to zadnje vaše, če mi dovolite. Elementi pa izpadu iz današnje diskusije, Jugoslavija. Oni se borijo za Jugoslavijo. Oni se čakajo, da bo Italija napadla Jugoslavijo in jo napada od 1929 naprej, da bodo gverilo ustvarili za hrbtom italijanske vojske. In ko odkrijajo le 40. leta orožje pripravljeno za to gverilo, takrat seveda pa poverajo vse in pride do drugega tržaškega procesa, kjer ni samo tigr na procesu, ampak so tudi liberalci, so tudi krščanari, so tudi navadni komunisti in Potomažič, ki natančno z njimi sodeloval. Tako je to ja. Prostite, sem vas zvani. Najlepša hvala. Zdaj, ker živimo v času velikih sprememb, upam, da prihodnje leto boste ženske tole zasedali od, da bi mogli poslušali. Drugače še enkrat vabimo tako po knjige, ki je danes na voljo po ugodni ceni. Govorimo o knjigi Pod svinčenim tule. Tukaj. Pod svinčenim nebom spomini tigrovskega voditelja.
Hvala vam, ker ste prišli in kaj rečem, srečno vsem naprej.